Ko so me poklicali, da bi sodelovala pri tem festivalu in so mi predstavili, da je to še poleg tega z ekološko noto festival in da je to na Bledu, kaj češ drugega, kot biti ves vesel, da si lahko v ekipi. In se mi zdi izjemna prilika, da Slovenci izrazimo svojo samozavest, da povežemo se med sabo, druga točka, da povežemo sabo različne ustvarjalce in da najdemo pot do gledalcev. In potem še naučimo ljudi še kaj o ekologiji. To se mi zdi idealna priložnost.